Tokrat poročamo o novinarski konferenci o otvoritvi zelene oaze Beltinec, ki se nahaja na Eko-vrtu, ravno tako v vasi Beltinci. Zaseda mesto bogate kulturne dediščine beltinskih grofov. Že v njihovem času je bila tukaj ustanovljena okolici dobro poznana vrtnarija. Čez nekaj 10 let je to območje postalo pusto in zapuščeno, na kar so se odločili, da bodo to stavbo temeljito prenovili, da je primerna za shranjevanje ekoloških pridelkov in orodij za obdelovanje zemlje. Na zeleni oazi ob stavbi pa se ljudje lahko spočijejo, se v naravi ob poslušanju ptic sprostijo, kaj okusnega posadijo in si medsebojno izmenjujejo izkušnje o vrtičkanju. Več o tem nam je povedala gospa Sabina Šajher iz Zavoda za raziskovanje in razvijanje alternativnih praks, ki je eden od partnerjev tega projekta. Tukaj na našem Eko-vrtu veseli smo, da ste se udeležili in da ste nas prišli podpreti tudi v okviru tega projekta. Ta naša zgradba, katera se je obnovila v tem projektu, je, kot večina vas že veste, del pomembne dediščine Beltinec, nekoč je pripadala beltinskim grofom, tako da nekako je še to en ostanek tega, kar so oni v teh časih delali. Tukaj je tudi nekoč, ko so ti grofi bili, je bila tudi zelo poznana vrtnarija, ki so vse povsod so hodili vsem, imeli so tudi med prvimi te eksotične rastline, bili so zelo napredni na tem področju vrtnarstva in gojenja rastlin. Potem nekaj let kasneje, mnogo let kasneje je to območje bilo zapuščeno, nekako tu v centru Beltinec je kazilo podobo našega kraja in nekako smo mi mladi na tem vrtu videli priložnost, da ustvarimo delovna mesta za nas in za ranljive skupine z naše občine in širše in da nekaj dobrega prinesemo celotni skupnosti. V okviru tega smo potem želeli, da se ta stavba obnovi, ker je bila v tem času podležena propadanju, neprimerna je bila za uporabo, tako da smo mi v sklopu tega projekta to obnovili na takšen način, da lahko mi notri shranjujemo naše pridelke, imamo orodje, torej nekako da služi namenu tem, kar je tu na tem mestu kot del vrtnarije. Torej, obnovili smo jo popolnoma, lahko tudi vidite, to je tlak iz streha, vse to, tako da je zdaj primerna za uporabo in jo lahko tudi mi kot del tega vrta tudi uporabljamo. Sabina nam ni le opisala preteklosti in namena Eko-vrta, temveč nas je po njem tudi popeljala in ga podrobneje predstavila. Povedala je, kakšen pomen ima ta vrt za obiskovalce iz Beltincev in širše okolice ter kaj jim ponuja. Poudarila je tudi, da zaposlujejo ali jim kot prostovoljci pomagajo osebe iz ranljivejših skupin. Ta naš Eko-vrt je bil že od vsega začetka, torej že skoraj 600 let smo tukaj, je bil namenjeni, da tukaj mi kot naš zavod pridelujemo izdelke na ta način, da tam ob cesti pri kiosku stranka pride, naroči in se zelenjava sveža potrga. Torej, da na licu mesta izbereš tisto zelenjavo, ki je brez transportnih poti sveža, tisti moment utrgana. Potem nekako smo videli tudi to, da lahko s tem, kar mi tu pridelamo, tudi to predelamo, ker včasih nam nekaj zraste preveč, včasih premalo in potem to shranimo v različne shranke. Trenutno imamo več različnih vrst sirupov, paradižnikova omaka, čaji, omake, sušena začimbna mešanica in podobno. Nekaj to, kar predelamo, nekako smo potem tudi želeli shraniti za naprej. Na tem vrtu trenutno pridelujemo zelenjavo, zelišča, imamo še tudi druge obdelovalne površine, tudi nekaj manjših njiv, ekološki sadovnjak, tako da dela imamo veliko. Poleg tega pa še tudi občasno pomagamo oziroma izvajamo storitve za starejše, ker potreba v naši občini se je pokazala tudi, da starejše osebe iz lokalnega okolja in tudi širše
pogosto potrebujejo pomoč pri različnih lažjih opravilih, kot so na primer košnja trave, pospravljanje stanovanja, urejanje okolice, spravilo drv in podobno. In nekako so naši zaposleni tako pridni, da tudi to počasno, če kdo potrebuje in nas pokliče, tudi izvajajo. Spoznali smo torej, da je to poučni, didaktični in demonstracijski vrt. Pa nam je še gospod Roman Činč, podžupan občine Beltinci, razložil, zakaj občina podpira projekt Zelene oaze Beltinci kot njen investitor. Torej, prenašam moje čestitke in čestitke župana za to, da je od ideje, torej kako ta prostor spremeniti, do izvedbe te ideje zares prišlo. In zahvaljujem se Sabini, Tomažu in vsem ostalim, ki ste dejansko na tej poti storili mnogo drobnih, pa potem tudi na koncu velik korak. Torej, občina se je sigurno vključila in podprla to idejo, sicer do njene izvedbe verjetno ne bi moglo priti na ta način. Ideja je ta, da ob današnjem času, torej ob mentaliteti nekega intenzivnega kmetijstva, nekako spremenimo dojemanje, da je najboljše tisto, kar se kupi v trgovinah, da začnemo miselno naprimer spreminjati neke vzorce in se vračamo nazaj k preteklosti. Vzgled, kot je Sabina povedala, so bili že nekako grofični časi, ko je ta prostor bil, bi rekli, napreden prostor, napredna vrtnarija. Nenazadnje tudi naš park v Beltincih predstavlja enega boljših, lepših parkov v Sloveniji in na ta način torej se ukvarjamo tudi mi s tem v današnjem času, po današnjimi pogoji. Kot primer dobre prakse navajam razna sodelovanja, torej črpanje evropskih sredstev in podobne zadeve, nenazadnje zaposlitve ranljivih skupin, kot je bilo povedano. Torej, ta prostor je dejansko nudil, bi rekel, neko stopnjo razvoja ali pa bi rekel nekaj, kar je doprineslo k življenju občine. Zato se je občina seveda vključila in bo tudi vnaprej, vsaj kar se tiče mojih zagotovil, pa verjetno tudi ostalih svetnikov, prispevala, da bo ta prostor živel na podoben način. Z nami je spregovoril še tretji partner projekta Ekovrt in sicer Silvo Pozderec, predstavnik ekopodeželja, ki nam je razkril, kako je ta projekt potekal po fazah in katere aktivnosti so ga ustanavljale. Prva faza je potekala že v mesecu januarju in februarju, seveda čestitke oziroma hvala za podporo občini Beltinci, da nas je podprla, da smo dejansko obnovili samo vrtnarijo oziroma adaptirani prostor, središčni prostor vrtnarije, katerega seveda uporablja samo socialno podjetje Zrirab in mu tako omogoča lažje delo v prihodnje z navezo s tem ekovrtom oziroma tudi z Zeleno oazo Beltinec, ko smo mi poimenovali, ter samim kioskom, tudi samim zicom, projektom, ki smo ga imeli v prejšnjih letih, zaposlitvenem in izobraževalnem centru. Tako da, hvala lepa, preneste informacijo tudi do župana. Druga faza je bila oziroma je potekala na samih 3 različnih lokacijah. To je bila faza predavanj in pa izobraževanj. Sama izobraževanja in predavanja so potekala na temo ekološkega kmetovanja in pa socialnega podjetništva. S tem smo želeli privabiti vse tiste, ki se že seveda ukvarjajo z samo ekološko pridelavo, bolj pa seveda tiste, ki bi se želeli še to ukvarjati in pa seveda sama socialna podjetja, ki seveda se že ukvarjajo. Pokazali smo same primere dobrih praks samih socialnih podjetij in pa tudi na drugi strani, kako sploh priti do samega ekološkega certifikata in tako naprej. Projekt traja, kot smo že prej povedali, do konca meseca oktobra. Tako da z celotnim projektom, kot je že Sabina lepo povedala, pa želimo seveda povezati tako lokalne, pa ne samo pridelovalce, tudi ljudi, da pridejo, da si pogledajo to zeleno oazo v Beltincih, da ta dejansko projekt živi naprej. Po prizadevanjih vam tudi mi želimo, da naj ta projekt še naprej živi, se ukrepi z lastno blagovno znamko in še naprej povezuje skupnost ljudi v sožitju večje biotske pestrosti, velikem pomenu lokalne preskrbe in dobrem trajnostnem gospodarjenju.